Spoštovani, prav lepo pozdravljeni. Vlada je na današnji seji se seznanila z informacijo o končni razsodbi arbitražnega sodišča, ki ga je pripravila projektna enota Ministrstva za zunanje zadeve in temelji na delovnem prevodu celotne razsodbe. Naj povem, da končno poročilo potrjuje vse navedbe, ki jih je vlada do sedaj že navajala v zvezi z razsodbo arbitražnega sodišča. Vlada bo informacijo, s katero je bila seznanjena, posredovala parlamentarnemu odboru za zunanjo politiko v državnem zboru. Arbitražno sodišče je imelo v skladu z arbitražnim sporazumom nalogo, da določi mejo na kopnem, mejo na morju in režim na morju. V skladu s 3. členom arbitražnega sporazuma je arbitražno sodišče svojo nalogo tudi izpolnilo. Arbitražno sodišče je imelo nalogo določiti celotno mejo na podlagi mednarodnega prava, kar se tiče meje na kopnem. Torej niso mogli upoštevati življenjskih okoliščin in pa zgodovinskih okoliščin, ampak neposredno na podlagi mednarodnega prava, kar pomeni, da so odločili po načelu uti posedeti na dan 25.6. leta 1991. To pomeni, da so meje, ki so bile relevantne, katastrske meje občin in zunanje meje občin postanejo na ta način tudi meja med Republiko Hrvaško in Republiko Slovenijo. Republika Slovenija si je prizadevala na posameznih delih dokazati, da je bilo naše posedovanje v tistem času drugačno, kot je kataster, in je ponekod tudi uspela, kot primer naj navedem Mirišče, kjer so ugotovili, da predvsem zaradi skrbi do ljudi, da so hiše, ki so v vasi Mirišče, pripadle tudi Republiki Sloveniji. Slovenija ustraja pri implementaciji arbitražne razsodbe. Včerajšnje srečanje predsednika vlade dr. Mira Cerarja in premijera Hrvaške gospoda Plenkovića je za Slovenijo pomembno, ker na tak način mednarodni javnosti tudi dokazujemo, da smo odgovoren sogovornik, ki spoštuje mednarodno pravo in poziva k dialogu za razrešitev in implementacijo razsodbe. Vlada Republike Slovenije je v skladu z 7. členom arbitražnega sporazuma dolžna pripraviti vse potrebno v 6 mesecih za implementacijo, vključno z pripravo notranje zakonodaje. In dejansko vlada tudi to izvaja. Imenovani sta bili že 2 delovni skupini, torej delovna skupina za implementacijo, katera naloga je, da pripravi vse ukrepe in pa tudi zakonodajo, predvsem pa, da je tudi v neposrednem stiku z prebivalci v meji in nudi vse potrebne informacije. Povem naj, da se pripravlja zakonodaja in bo pripravljena jeseni, septembra meseca in bo vložena tudi v parlament. Govorimo v tem trenutku o 52 predpisih, od tega o 9 zakonih. Imenovana je tudi druga delovna skupina, katere naloga je, da izriše karte. Trenutne karte so v razmerju 1:25.000, pomembne karte pa so v razmerju 1:5.000, kajti na podlagi teh kart se potem tudi evidentira državna meja v katastru. To pa je izjemnega pomena, ker se na tak način jasno določi na terenu, kje meja poteka in je to izjemnega pomena tudi za ljudi. Poudarjamo, da je pri implementaciji v ospredju zavest, da je potrebno pomagati ljudem in jim olajšati življenje s tem, ko je vzpostavljena državna meja. Razumemo stiske, ki so jih ljudje doživljali 25 let in s tem, ko se zariša meja, se moramo zavedati, da neposredno posežemo v življenjsko skupnost 2 narodov, ki tam sobivajo v sožitju, ne glede na to, ali je meja postavljena ali ne. Poudarimo naj, da se ljudem na obmejnih območjih, ne glede na to, ali bodo na slovenski strani ali na hrvaški strani, govorim za slovenske državljane, glede državljanstva ne spremenilo nič, torej državljanstvo Republike Slovenije ostaja. Naj povem, da smo v neposrednem stiku z državljani preko upravnih enot, opravljajo z njimi razgovore in tudi že imamo
tudi določene odzive, ki jih bo delovna skupina, ki je ustanovljena v naslednjem tednu, že obravnavala. Poleg slovenskih državljanov pa je potrebno poskrbeti tudi za državljane Republike Slovenije, ki bodo z razmejitvijo živeli na območju Republike Slovenije. Za njih je prav tako pristojna upravna enota, kajti potrebno je urediti status, vendar s tem, ko smo člani Evropske unije, je tudi življenje teh ljudi bistveno bolj enostavno in olajšano, saj uživajo skoraj vse pravice, ki jih uživajo državljani Republike Slovenije. Prav tako je tudi SOPS tisti, ki življenje precej olajšuje med obema državama, z vzpostavitvijo Schengena pa bo še bistveno lažje. Usporedno s tem tečejo tudi diplomatska prizadevanja, da tudi Hrvaška spoštuje arbitražno odločitev in naš poziv k dialogu ves čas poteka. In storili bomo vse, da se v dobrobit ljudi implementacija izvede z Republiko Hrvaško, kajti potrebno je doreči veliko drobnih vprašanj, ki se zadevajo prav ljudi. Hvala.